Pliberški sejem pripravljajo že od leta 1393. Koroška kuhina na Ravnah znova več kot navdušila. Orkester za istoimenovani film Orkester je bil z Mute, Slovenj Gradec pa je bil kraj snemanja. Domoljubje je potrebno ohranjati, so prepričani v Vuzenici. Skuhali so 8 golažev in niti dva nista bila enaka, vsi pa so bili odlični. 200 kolesarjev kolesarilo okrog Uršlje gore in po Mislinjski dolini. Letos znova srečanje župana Rožena z upokojenci. Poljubi in besede Nine Stopar tokrat v Črni. V Črni o zaposlovanju oseb z motnjo v duševnem razvoju. V slovenjgraški občini veliko naložb na področju vzgoje in izobraževanja. Tik pred vrati je 54. mednarodni sejem obrti in podjetništva. V Velenju med drugim ob praznovanju tudi 33. Pikin festival. Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke v današnjih koroških dogodkih na kanalu Koroške televizije. Teden, ki je za nami, je bil predvsem pestro športno obarvan in medtem, ko smo navijali za naše košarkarje in odbojkarje, se je dogajalo tudi na Koroškem marsikaj pestrega. Kaj vse smo za vas zbrali, pa vidite v prihodnjih minutah. V Pliberku se je odvijal že 629. sejem na travniku ali jormak, kot ga imenujejo tam. Preko 330 ponudnikov je ponujalo morje različnih izdelkov in tudi obiskovalcev je bilo, lahko rečemo, morje vsak dan brez izjeme, skupno preko 130 tisoč. Najbolj atraktivna je bila seveda otvoritvena povorka skozi mesto, na kateri so se predstavili tako domači podjetniki, kot tudi kulturne skupine, narodne noše in številni drugi iz celotne avstrijske južne Koroške. Povorko si je ogledal tudi deželni glavar Peter Kajzer. Slavnostna povorka skozi mesto na čelu z županom mestne občine Pliberk Štefanom Visočnikom in sejemskim mojstrom Arturjem Otovicem je najavila uradni pričetek letošnjega 629. pliberškega sejma na travniku, ki mu domačini rečejo jarmak in kjer je bila velika gneča. Ja, Plibiši je jarmak letošnji, nas je včera presenečil. Je videl ogromno ljudi na sejmu, to je, da smo videli, da se ljudi to čakali na ta dan in tudi danes vreme igra se boj ljudi na mnogo, pa tudi rekel, ponudba je zelo široka. Stajal se 330, pride 600 evropejskih držav, imamo od avtomobilov do traktorjev, do cujn, do hlač, pa tudi za kulinarko in pijačo zelo dobro poskrbljeno. To je pa tudi peti letni čas v... Ja, pri nas je te pravče, na rabeš kakaj podnika, da reče pred sejmo ali po sejmo, zato pa rečemo peti letni čas. Otvoritve pliberškega jarmaka se je odeležil tudi koroški deželni glavar Peter Kajzer. Es bedeutet pure Freude, man sieht einander wieder, man kann in beiden Landessprachen dieses Fest feiern. Es ist einfach etwas, was alle Menschen wieder zusammenführt und das stärkt die Gemeinschaft. Und das ist auch für das Wirtschaft sehr bedeutend. Es ist eine wirtschaftlich bedeutende Situation. Es ist auch so, dass wir die Gastronomie wieder ein wenig ankurbeln, die ja unter dieser Krise, Covid-Krise, sehr gelitten hat. Und daher bin ich sehr froh, heute hier zu sein und werde mich auch jetzt schon sehr vorbereiten auf die entscheidenden Worte. Eröffnet od prtre. Sejma je še posebej vesel sejemski mojster Artur Otovic. Več kot 600 let je že tam sejemska tradicija. Den Pleiburger Wiesmarkt gibt es seit 1393 und in dieser langen Geschichte ist er insgesamt viermal ausgefallen. Zweimal während der Pest und zweimal während Corona. Aber auch während Corona haben wir unseren Pachtzins übergeben und folglich zählen auch diese Wiesenmärkte mit und haben das Recht nicht verloren, auf unserer Wiese den Wiesmarkt zu feiern. In to je potrebno plačati tamkajšnjemu dekanu, saj je zemljišče cerkve na last. Plačilo pa je seveda simbolično in zelo zanimivo.
Ni bilo povorke, ne jarmaka, ampak to je ostalo, da tradicija ne umre in da lahko štejemo jarmake naprej. Sicer bi bil še le 627, tako pa je le 629. Tako niso pozabili na najemnino? So pozabili najemnino, ne. Ta najemnina je taka dragocena bila nekoč, danes pa si... Danes dragocene vse začimbe, pa najrazličnejše, ampak od kovancev samo 5 najmanjših kovancev, to se pravi 1 cent, 2, 5, 10 pa 20, to je 38 centov. To je velika simbolika. Je pa seveda Pliberk brez sejma, ni Pliberk. Ni Pliberk, ja. Naj pride ljudje, pa se malo razveselijo, pa zabavajo. Življenje eno, je težko, pa je lepo, odvisno kako ga človek sprejme. Točno tako. In Pliberški sejem vsi sprejemajo z veliko naklonjenostjo. Smo malo živčni bili, a bo ali ne. In jaz mislim, to je nas pa še bolj spobujalo, da smo res zelo pester in dober jarmak pripravili. Pa vidimo, obisk je že zdaj zjutraj zelo več. Ja, obisk je ogromen in petek, tak pa včeraj, je tudi bilo množično ljudi, tako da smo zelo zadovoljni in obeta se zelo dober jarmak za nas. Ki ni pomemben le za Pliberško, ampak za gospodarstvo cele Koroške in tudi širše. Ta Pliberger Wiesenmarkt ist seit über 600 Jahren einer der traditionsreichsten Kirchtage überhaupt und der hat natürlich die letzten beiden Jahre extrem gefehlt. Das ist nicht nur das Geschäft auf der einen Seite, das ist auch dieser verbindende Charakter hier im Süden von Kärnten, Ausgleich zwischen Slowenien und Kärnten, ist es natürlich das Volksfest schlechthin. Und man hat heute gesehen, ich habe noch nie so viele Besucher wie jetzt am ersten Tag gesehen. Tudi Slovenci so pridno nakupovali. Na zdaj, ko ni več korone, po 5 letih, enkrat pa lahko prideš spet, če kaj na novo. Ali? Pa kupite, vidim, da tudi ne. Ja, to je pa za 200 evrov. Tudi ena serija je očevihov, nič ne bil. Tako je na sejmih pač bilo, je in tudi bo ostalo. Tudi Štefan Domej, predsednik zadruge Market Pliberk, je vesel, da letos Pliberški sejem je. Je pa tudi po času korona pandemije in tudi sedaj v času vojne v Ukrajini nekaj, na kar smo tudi temu veseli, da se to lahko dogaja. Vemo pa, da marsikaj ni več tako, kot je bilo. In da bo tudi v bodoče treba paziti, kako se ohrani v Evropi mir, kako se ohranijo tudi ekonomski odnosi, da bojo vsi lahko ekonomsko preživeli. In zame kot zastopnika kmetov je to tudi en velik izziv in vidi se sedaj tudi, da so kmete tudi tisti, ki oskrbujejo regionalno prebivalstvo tudi z hrano in regionalna hrana vedno postaja tudi bolj važna in pomembna. Zato smo mi tudi kot skupnost južnokoroških kmetic in kmetov in kmečka izobraževalna skupnost s enim svojim štandom prisotni tukaj na sejmu Alpe Adria Šotoru kot tudi zadruga Market Pliberk. In v Šotoru Alpe Adria je bila prisotna tudi naša Koroška. Zadnja leta kot Koroška pokrajina, pred tem smo bili kot mestna občina Slovengrade z gostje vedno v tem šotoru Alpe Adria, kjer imajo, rečejo, mednarodno razstavo z gosti iz drugih občin, tako iz Slovenije kot tudi iz drugih držav. Tako da mi se to vedno predstavljamo letos z turistično ponudbo seveda in pa tudi z kulinarično ponudbo, kar predvsem ljudje tu na Pliberškem sejmu iščajo. Kaj, kdo je pripravil kulinariko? Letos smo se dogovorili z kmetijo Gornjak, ki izdelujejo razne izdelke iz aronije, tudi bučno olje, imajo tudi vino, muškat z aronijo, kar je neka posebnost in kolikor smo zdaj v teh urah, ko smo že tu videli, ljudi to kar zelo zanima. Slovenske upokojence pa vedno zelo zanima slovenski šotor, ali kot mu pravijo na avstrijskem Koroškem, Svoveja Uta, ki je na jarmaku stalnica. Ko smo 75 začeli, je bil ravno ta moment, da smo lahko nemoteno sami med sabo praznovali ali pa se veselili pa peli slovensko, ker teda je v teh časih ni bilo tako varno, kje zunaj je že kdo poštenkal kaj, ne? Ampak treba, če greš v družbo, se moraš veseliti, pa mora biti hec. In tako je tudi treba to tako ustvariti pogoje, da je to možno. Ja. In tokrat se je tam veselilo preko 500 slovenskih upokojencev. Druženje je posledica sodelovanja. Namreč
upokojenci, tako v Avstriji kot v Sloveniji, imamo nekaj skupnih problemov, samo da je v Avstriji zakonodaja boljše urejena kot v Sloveniji. V Avstriji je z zakonom določeno vsako usklajevanje in seveda tukaj je 14 pokojnin, pri nas tega ni in zato je tako druženje, ko je posledica dobrega sodelovanja, tudi oni pridejo k nam, pa mi pridemo sem, danes nas je tukaj preko 500. Veste kaj? To veliko pomeni. Res veliko pomeni, kot tudi veliko pomeni polstoletno delo Joška Hudla, ki je zato v dar dobil poseben predpasnik z napisom kulturni delavec, da bo lahko delal še naprej. Kot tudi vsi ostali, ki pripravljajo Pliberški sejem, ki je bil letos še posebej živ. Česar so bili najbolj veseli organizatorji, ki si želijo, da ne bi nikoli več odpadel. Pred zaključkom jubilejne 10. sezone bo odprta kuhna s svojo pisano karavano najboljših slovenskih obedovalnic obiskala tudi Slovengradec. In sicer v soboto, 10. septembra, ko se bomo kulinarično razvajali v središču mesta, kjer bo odprta kuhna pričela jesensko turnejo po slovenskih mestih. Na 20. stojnicah boste med 11. in 21. uro našli pestro ponudbo odličnih jedi, vaš štedilnik pa bo lahko ostal hladen. Na Ravnah pa se je zelo prijela koroška kuhina, ki je Zavod za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti pripravi skupaj z Avguštinovim sejmom, ki ponuja vse, kar potrebujemo in tudi tisto, česar ne. Kuhina pa je ponujala prav tisto, kar potrebujemo, to je odlično hrano. In to ne kakršno koli, ampak zelo raznovrstno in seveda več kot odlično. Za dodatek pa še koroško pivo. Avguštinov sejem je stalnica na Ravnah, le da je bil pred korono na glavnem trgu, sedaj pa je ob Grajskem parku, ponudba pa je povsod enaka. Za vsakega nekaj, kar potrebuje ali pa se želi. Obiskovalci sejma pa so kupovali ali samo gledali v objemu čudovitih vonjav, ki pa so se vile iz koroške kuhine, ki je letos bila ob letnem bazenu. Letos si je koroška kuhinja še v večjem obsegu. Sami ponudniki z vrhunsko ponudbo, smoker smo dobili največji v Sloveniji tudi na koroško, tako da ja, ponudba je izjemno lepa, dobra, vse pohvale. Letos imamo na razpolago Time Brewery, punkt kotle, imamo brančurnika, potem imamo tajsko kuhinjo in pa pizzerijo Gajbica, tako da je za vsakega nekaj, poleg tega imamo pa tudi koroški čili klub, ki je pa pripeljal smoker. Seveda nam ni preostalo drugega, kot da se podamo od stojnice do stojnice in pogledamo, kaj kuhajo. Ja, koroška kuhina, tako vsako leto bi rekel, se nam ful fajn zdi, radi smo prisotni, da pač pokažemo, da znamo tudi izven naših meja, to pomeni, gremo v Ravne, gremo tudi sicer v druge kraje, ampak danes smo v Ravnah. Pripravljamo pa našega buffalo burger, danes piščanc, 24 ur mariniran v mleko, naprej ne mogu orli, pa moramo nekam druga imeti. V glavnem, ja, imamo burger, našo limonado, znano, z ali brez alkohola, tiramisujček, pa dobre sosede. Imamo tole brančurnika na enem koncu, nam pomagajo, ali brančurnikovi? Ja, bravo! Ja, na drugem koncu imamo pa najboljšo pivarno na Koroškem, Time Brewing, tako da sodelujemo, uživamo. Prav super je, prav fajn je. Kaj pripravljate? Pripravljamo dunajski zrezek s pečenim krompirjem. Dunajski zrezek, to je tista klasika. To je pa klasika, ja. Zato, ker se mi zdi, da je še zmeram to neki tazga, kaj večina ljudi je. Nepreverjene stvari azijske hrane pa nas pač nismo navajeni. No. Tako. Greste na tisto, kar je sigurno? Tisto, kar je sigurno, ja. Mislim, da je super, da pride tudi na Koroško kaj takega, da ni sam Ljubljana cele, pa večja mesta, tako da, ja, fajn. Mi smo danes tule z tajsko kuhno, smo tudi prvič na Koroškem, tako da tudi naš štand je fejst obiskano, tako da smo veseli. Tajska kuhinja, kakšne so njene posebne? Mi danes pripravljamo pataj, riževe rezance s piščancem in zelenjavo, ter pa spomladanske zavitke, imamo pa tudi možnost obojega v veganski obliki.
In kakšno je zanimanje? Veliko, no. Smo že na dobri polovici ostali brez vsega, tako da smo zdaj dobili še eno dodatno nabavo. Pri nas ponujamo pice in sladice. Ja. Kakšne sladice in kakšne pice? Pico imamo zelo osnovno, ker smo malo z prostorsko je pač soka, ne, da ponudimo to osnovo, ljudem je navadna ali pa margarita, sladica pa panakota. Aha, same dobre stvari to je. Ja, upam, da res. Ime, meni že. Ime imate, pa tudi zanimivo, zakaj gajbica? Zakaj gajbica? Ja. Ha, to vam pa jaz ne znam povedati, res ne. Šefica bi znala. Ja, to bi znala pa šefica zelo lepo povedati, ampak je ravno na pauzici. Aha, tako. Res vemo drugič. Tako. Ja, super, super zadeva. Združuje nas to tamle, gledaj, tole zada. Gospod Makole, tako da Štajerci, Korošci sodelujemo danes tole na koroški kuhiji s koroškem talerjo. Zdaj nekaj posebnega imate tukaj pri vas na vašem štajerju. Ja, ja. Dimimo, smokamo, se pravi low and slow, se pravi počasi pa na nizki temperaturi. To je to. To ste vi pripeljali sem. Vse smo v isti skupini, v rek isti tim smo, no, sodelujemo, ja, tako, sodelujemo. To ste Čili? Festih. Ja, Čili klub sodeluje z barbecue Makole. Danes ponujamo na trgano svinino, svinske rebre, dimljene, na trganga piščanca, hrenovke domače, klobasice domače s čilijom, s serom, pečen fižol, kjer je šel že, zeljno solato, ko smo tudi prodali že, glavne, skratka, vse sorte. Pravi, obisk je dober, če že zmanjkuje. Mal po enih smo bili prvič razprodani, no. Kar kaže na to, da si ljudje želijo takšne kuhinje oziroma pokoroško kuhine, kot ima dogodek tudi naziv za to priložnost. Seveda pa moramo k hrani dodati tudi kakšno hladno pijačo. In v vročini je najbolj prijalo pivo. In to koroško. To za nas je to ena priložnost, da se pokažemo. Ni prvič to za nas vsako leto organizirajo, res se potrudijo. Mi pa tudi se radi odzovemo. Ravno sploh smo lepo sprejeti in radi se vračamo. Kaj vse ponujate danes? V bistvu danes ponujamo naše pivo, ki smo ga bolj ko nem rek dali enega izmed zadnjih v ponudbo. Tudi največ smo se trudili, da nam je mrek uspel ta recept v taki meri, ko je zdaj. Gre za lager pivo, 4,9% alkohola, klasika, zelo malo hmeljen, pitno in se je nekako pokazalo tudi, da če gledamo širšo skupino ljudi, je pač to pivo, ki se na sploh svetu še vedno najbolj prodaje, no, lager pivo. Je pa res, da naša ponudba je kar pestra, ampak včasih je manj več, no, in tega se držimo. In obiskovalci so bili več kot zadovoljni. No, lepo je zavideti, no, in prav je tak, da se večkrat srečamo, tak je lepo. Ja, dobro. Če si lačen in fajn se pojesti. Ne se hecam, ful dobra je, res da. Ne boš je pa punkt. Punkt pa oni, ko ima krompir iz leš. To je zakon. Ja, men se kar v redu zdi. Ja, nimaš kaj, ni napačna. Ja, tako da to kar fajn je, bi rekel, paše, da lahko ljudi to se nekaj prevošijo, če imajo željo. Ja. Pa kuhat, ne? Tako. Kuha je, mislim, šporat lahko stane hladen. Se doma energija prihrani. Tako, enostavno, ja. Je še pa zmen dobro doma kuham. Tole pa malo, tak da malo vidim, pa se malo podružim, pa je to. Kakšno idejo dobite? Tudi. Ja, meni je v redu, vse posod nekaj diši. Pri nas mežici imamo, kako bi rekel, tale makaron flesh in take zadeve in bi pa nas tudi žihar bo malo bolj pestro, kako bi rekel, glede prihranja, tako pa tu. Tada tu so pravzaprav, tako gledamo krog, zelo dobro zadeli tole zadevo. A ne? Okusi se mešajo in je težko izbrati, to ste ta pravo. Ja, res da. Res je bilo težko izbrati, a pomembno je, da so bili vsi zadovoljni, obiskovalci, ponudniki in organizatorji. Ob tem pa so imeli še glasbeno spremljavo v šotoru in le kaj bi si človek lahko želel še več. Razmišljaš o gradnji, prenovi doma? Kako prihraniti pri energiji, pridelati lastno hrano, slediti trendom digitalizacije in hkrati nakupovati po sejemskih cenah? Odgovori so na MOSU 14. do 18. september. Celjski sejem.
Pred kratkim je bil, lahko rečemo, v letnem kinu dvorca Rotenturn med drugim na ogled tudi slovenski film z naslovom Orkester. Že samo ime pove, da se zgodba odvija okrog orkestra, tokrat gre orkester iz Zagorja ob Savi in se odpravi na gostovanje v pobrateno mesto v Avstriji, kjer se bo udeležil paradnega nastopa pihalnih godb. In za to pobrateno avstrijsko mesto so si ustvarjalci filma izbrali Slovenjgradec, v filmu pa je nastopil tudi pihalni orkester iz Mute, ki je zaigral tudi v živo pred pričetkom predvajanja filma. Takole je pihalni orkester z Mute pričel filmski večer v atriju slovenjgraškega dvorca Rotenturn pred pričetkom predvajanja filma Orkester, v katerem so glasbeniki z Mute tudi nastopili. Veliko dogajanja pa se je posnelo v Slovenjgradcu, ki je bil v filmu Avstrijsko mesto, kamor se je orkester iz Zagorja odpravil na tekmovanje. Zbrane obiskovalce je nagovoril tudi župan mestne občine Slovenjgradec Tilen Klugler. En poseben film, ki se je snemal prav tu v Slovenjgradcu, sicer v filmu predstavljamo avstrijsko mesto, ampak vendarle posnet je bil v Slovenjgradcu, snemal se je od nekje jeseni 2019 do spomladi leta 2020. Gre pa za neko vsebino pihalnega orkestra, ki se je odpravil na pot, ampak bistvo vsega tega je res ravno to, ja, da je bil posnet tudi v Slovenjgradcu in zagotovo si ga bomo prav z veseljem pogledali, sploh pa režiser gospod Luzar, ki je prejel za ta film tudi že mednarodno nagrado, tako da še z večjim pričakovanjem pričakujemo premiero, rekel tudi v Slovenjgradcu, za nas Slovenjgradčane. In glavni ustvarjalci filma na čelu z režiserjem Matevžem Luzarjem so prišli tudi tokrat v Slovenjgradec. Zakaj pa so si za film izbrali prav to mesto? Slovenjgradec sem se prepričal najprej kot mesto, v bistvu, zato ker je zelo lepo mesto. Je pa nas tudi asociiral deli mesta v bistvu, na avstrijske dele. In smo se potem odločili, da imamo v bistvu, predrugačiti Slovenjgradec in ga dati kot Avstrijo v film. Kako se imenuje v filmu? V filmu ni imena mesta. Nikak Vindiš Graz. Ne, ni. In kako ste se počutili tukaj? Kako je potekalo s njim? Celotna ekipa se je tle počutila zelo domače. Bili smo, če se ne motim, 14 dni smo snemali tukaj. In v bistvu smo zelo se v bistvu pol proti koncu našega gostovanja v Slovenjgradcu smo se že kar zelo zbližali z domačini. Kako pa so prišli do pihalnega orkestra Muta? Del filma smo snemali tudi na Muti in potem je pihalni orkester iz Mute bil pripravljen sodelovati pri eni sceni v filmu v pivnici in ker je ponavadi navada, da ko pride orkester, gostuje v nekem mestu, še lokalni orkester se ponavadi pridruži. In v kakšnem spominu imajo glasbeniki iz Mute to snemanje? Ja, to je bila res neka zanimiva izkušnja, enkratna, prvovrstna za nas. Dobili smo nekako eno tako ponudbo, pravzaprav nismo vedeli, kaj točno se spuščamo. Je bila pa zagotovo za vse nas, ki smo bili tam vključeni, ena zanimiva izkušnja. Kje ste snemali? Snemali smo v naši Muti, v enem gostišču pri Lipi, v kleti, v takem čudovitem vzdušju, ampak smo pa ugotovili, da je treba kar precej kadrov in precej krat ponavljati zaradi tega, da potem minutka hitro mine na platno. Koliko ste vidni v filmu? To pa še ne vem, bomo videli. Ne, nisem ga še videl. Ja. Kaj pa je pomenilo to za vas, za orkestr? Ja, v orkestru pač vedno se radi spopademo z novimi izzivi, kot sem prej omenil, pravzaprav nismo videli, kaj nas čaka, ampak zaradi tega je bilo še tako zanimivo in prijetno. Bi še kdaj šli? Nikoli ne reci nikoli. Ne? Kot so zadovoljni koroški, bomo rekli igralci, je zadovoljen tudi režiser.
S filmom, jaz osebno sem zadovoljen z njim, kar je pa najbolj pomembno, je pa to, da ga gledalci gledajo in da se sami prepričajo, kakšen je film. Trenutno odzivi so dobri in kakor zgleda po vseh lokacijah, tako kot je danes tukaj v Slovenj Gradcu, se ljudje zabavajo in nekako tudi poistovetijo z liki iz filma. To pa je tudi lepa promocija za Slovenj Gradec. Ja, zagotovo je to velika promocija tudi za Slovenj Gradec, kajti film bo na ogled po celi Sloveniji in še širom in verjamem, da bodo lepote našega mestnega jedra prepoznali tudi skozi ogled tega filma. No, to pa tudi pomeni, da je Slovenj Gradec mesto, ki pritegne tudi takšne. Ja, zagotovo. Tudi, ko smo se pogovarjali seveda z, bom rekel, temi akterji tega filma, so pač povedali, da je ta kulisa res takšna, da si zasluži biti v tem filmu, da so res ambienti in vse postavljeno točno tako nekako, kot so si zaželeli in ja, vse, ko se prehodimo skozi ta naš mestni trg, vsi opažamo, da je res nekaj posebnega srednjeveški mestni trg in prepričal je tudi režiserja in tudi seveda smo na to ponosni. In očitno tudi Slovenjgračanke in Slovenjgračani, saj so si film ogledali v velikem številu. V Vuzenici vsako leto pripravijo dan domoljubja in osrednji dogodek se odvija na Svetem Primožu na Pohorju, kjer je bila med drugo svetovno vojno ustanovljena Zidanškova brigada. A niso vsi dnevi domoljubja posečeni samo drugi svetovni vojni, ampak veliko krat osvetlijo dogodke iz osamosvojitvene vojne. Tako je bilo tudi tokrat, ko smo izvedeli, kako so Korošci in Korošice sodelovali že leto pred osamosvojitvijo in pomagali skrivati orožje teritorialne obrambe. Na Svetem Primožu na Pohorju je vsako leto ura domoljubja, na kateri se spomnijo dogodkov iz preteklosti, ki so bili pomembni za našo domovino in naš narod. Brez tega dogodka si vuzeniških dnevov ni mogoče zamisliti. Morda obžalujemo, da to ni bilo že pred 28 leti, ko so se pričeli vuzeniški dnevi, pa vendar, zdaj je to ena stalnica. In vedno znova vidimo, da je odziv dober. Namen ure zgodovine je predvsem obuditi spomine. In zaradi tega tudi vsako leto s premislekom izberemo tistega, ki vodi to uro zgodovine. Letos je tukaj človek, ki je tudi podoživel eno zgodovino v leta 91, tudi sam sem bil prisoten, gospod Mlinšek, ki je to podoživel, odigral pomembno vlogo pri slovenski policiji, takratni vojni in verjamem, da bo tudi letošnja ura zgodovine čudovita, kot so bile pretekle. Je pa res, da namen te ure zgodovine je vključevati in nekako se spomniti dogodkov, pa naj se gre tu za dogodke iz 41. leta pa vse do današnjega dne. Veterani vojne za Slovenijo se vsako leto udeležijo ure zgodovine in na letošnji je bil osrednji govornik predsednik Policijskega veteranskega društva Sever za Koroško Vinko Mlinšek. Predstavil nam je dogajanje v letih 90 in 91, saj so mnoge aktivnosti, ki so bile pomembne za osamosvojitev in takratno vojno, potekale seveda že leto poprej, le da so zato vedeli le malo številni. Vinko Mlinšek je seveda bil med njimi. Torej v čas, ko je Koroška milica z občani z teritorialno obrambo pripravljala pogoje za demokratične procese, ki so se v letu 90 v Sloveniji odvijali. Zavarovali smo takrat plebiscitarne odločitve decembrskih volitev 90. leta in v tistem letu spoznali, da je jugoslovanska armada sovražna in da bo za vso agresijo v 91. letu napadla Slovenija in žal to se je zgodilo in tule bomo zdaj malo spomin obudili na tiste čase, ko smo z enotami milice skupaj s teritorialno obrambo in številnimi občani, ker smo skrivali to orožje, dobili to našo Slovenijo in je naša in smo na njo ponosni republiko, seveda smo pa pri tem izgubili žal moja, naša dva miličnika Bojana Štumbergerja, Željka Ernojiča, ki sta padla pri obrambi mejnega prehoda Holmec. Prepričani so bili, da osamosvojitev ne bo potekala mirno, saj je bila jugoslovanska ljudska armada že takrat sovražno nastrojena proti slovenskim osamosvojitvenim težnjam in aktivnostim. Tako, mi smo se pripravljali na štiriletno vojno.
Mi smo že marca 90 začeli skrivati orožje, še prej pred majem 90, ko je Jugoslovanska armada odzela nekaterim enotam, štabom orožja. Ne? In mi smo vedeli, da bo to zelo agresivno. Ne na zadnjo smo imeli kup obveščevalnih podatkov, mi smo dobili tudi določene osebe, Meh Rajko, akcija Pagat, ki je v Ljubljani deloval za našo specialno enoto. Pri nas imamo Javornik Kondrada, ki je danes tukaj, ki je tudi z nami delo, bil je častnik v 67. obmejnem bataljonu v Dravogradu. Skratka, vsi ti podatki, ki so se združevali, so kazali na to, da Jugoslovanska armada bo posegla, kar pa je bila, seveda imela tudi pokritje v takratnih zveznih oblastih v Beogradu. Pripravljenost ljudi za sodelovanje je bila izjemna. Vsi, ki so jih prosili, če lahko pri njih shranijo in skrijejo orožje, so privolili. Vsekakor. Jaz sem zelo ponosen in vesel, da smo bili takrat tako enotni, da smo imeli tako zaledje, tako, bi lahko rekel, domoljube med ljudmi, za tiste, ki smo izbrali, da so dejansko bili vsi, se je že sam plebiscit je pokazal, da so za svoje Slovenijo. Vedeli smo, da je narod z nami in to nas je hrabrilo, spodbujalo, da smo dejansko vse te tajne aktivnosti, ko smo jih 90. leta pripeljali pol v 91. leto, 23. junija 91, ko smo se začeli mobilizirati, smo vedeli in bili pripravljeni na to, da bo agresija. Tako da vas ni presenilo? Absolutno ne, mi smo se pripravljali na 4-letno vojno. Zato smo tudi orožje disperzirali po celi Koroški na različne lokacije, prav zaradi tega, da bi lahko se pol po načinu tudi partizanskega bojevanja nudili odpor, ker nismo pričakovali, da bo tak agresija tako močna in da bo šli na mejne prehode. To ne se v neki fazi tudi pol presenetilo, mene osebno sicer tudi, čeprav so pa podatki danes, ko z njimi razpolagamo, kazali na to, da meja bo zasedena. To je bil tudi cilj Jugoslovanske armade, zasest mejo, na to pa obračunati za novim političnim vodstvom v Ljubljani. Znova se je veliko ljudi udeležilo te ure zgodovine, saj jim to veliko pomeni. Tudi sreče, ne pa res fajn je. Ja. Rada grem, samo če morem. Zakaj se vam zdi fajn? Takle med ljudem prideš, pa malo pogovoriš, a vete, če pa doma, pa tak ne veš nič kaj, kako se dogaja. Ja, pa malo zvemo, kaj je. Ja, pa zvojemo, ja, ja, to je res. To je ura zgodovine, se vam zdi, da moramo zgodovino ohraniti? Ja, seveda moramo, ja, zato pa mladi mar je tudi dostopiti co, da bojo vedeli, kak je bilo včasih, ne? Ja, in ja. Kako se vam zdi, zdaj, ko gledamo tako nazaj, kako je bilo? A, Marija, se je ta. Strašno bilo včasih. Mar mi smo trpeli. Če je le mogoče, pride na Sveti Primož tudi udeleženka peklinskih bojev na Menini planini med drugo svetovno vojno Valerija Skrinjar Tvrs in prisotne, spomni na to vojno. Tudi tokrat je. Z veseljem prihajam na to, ker vidim, da ljudje s spoštovanjem sprejemajo, da vedo, da so partizanska vojska naredila temelje, da smo Slovenijo, da imamo svoj jezik in da smo samostojni danes. Če ne bi bilo narodno-osvobodilne vojske in borbe, tudi Slovenije danes ne bi bilo. Tega se moramo zavedati in jaz spoštovanjem gledam na vse tele mlade, seveda so vsi mlajši od mene. Čeprav sem jaz bila zelo, zelo mlada v partizanih, ali zdaj sem postala pa najstarejša. Ja. Koliko ste bili takrat stari? Jaz 15 in pol sem šla v partizane. Na tokratni uri zgodovine je nekaj svojih pesmi prebral Srečko Lampret mlajši iz svoje knjige Slovenski narod, sonetni venec sonetnih vencev. Sicer pa je to bilo tudi srečanje borcev brigade Miloša Zidanška, veteranov vojne za Slovenijo, policijskega veteranskega združenja Sever, prapoščakov in članov Zveze borcev za vrednote NOB. Vsi so si bili edini, da na tem srečanju pogrešajo mlade. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah.
Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova. Sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Vaška skupnost Miklavž pa je že osmič pripravila srečanje ob kuhanju golaža, torej tako imenovano golažijado. In leto se je zbralo največ ekip do sedaj, 8, torej za vsako leto ena. Vsi so kuhali govej golaž in niti dva nista bila enaka, prav vsi pa so bili odlični. Seveda so tudi kuharji poskusili golaž pri drugih ekipah, a za vsakega je bil njegov najboljši. Že osmič je v Šmiklavžu v mestni občini Slovengradec potekala golažijada in na njej je golaž kuhalo kar 8 ekip, največ do sedaj. Začelo se je pred 8 letami po pobudi krajanov Mirka Rožanca. On je dal to pobudo in se pač začela je kulturno društvo pa vaška skupnost v sodelovanju. Zdaj je pa to že 8. Golažijada. Eno leto je pandemija unesla nam, tako da od tam 2014 nekje poteka že to. Na pokušino golaža je prišel tudi župan mestne občine Slovengradec Tilen Klugler, ki je vesel, da je v občini kar nekaj kulinaričnih dogodkov. Ja, vidim, da smo res ena prestolnica tudi kulinarike tu na Koroškem. Skor vsak vikend nekje zadiši v eni vaški skupnosti. Danes že tradicionalno 8 tu v Šmiklavžu in tudi 8 ekip. Se pravi, 8 golažijada, 8 ekip. Veselimo se 10. okrogle obletnice, ko bo verjetno tudi 10 ekip ali pa še kaj več. Moram reči, ja, da sem prav veselno, da se znajo tudi na podeželju tako poveseliti, podružiti na tak kulinaričen način. Ko sem šel od kotla do kotla, videl nasmejane ljudi, ki z velikim veseljem kuhajo golaž in ko sem jih poskusil, bi težko zbral, kater je pa tisti najboljši, čeprav vsi bolj kot ne kuhajo po enakem receptu, ampak niti dva golaža nimata enakega okusa. Lahko rečem vsem 5 od 5 točk. Tako je različne golaže ocenil torej župan. Mi pa smo se podali od ekipe do ekipe in malce preverili, kako je potekalo kuhanje. Dobar dan, vidim, da še kar kuhate, še kar mešate. Da, samo delamo še za goste. Aha, to je samo še zadnja faza. Ja, zadnja faza, za košta. Aha. A bo takaj? To imamo gospoda župnika. A ste vi poskusili golaž? Dva sem poskusil, ja. Ja, Graško gora pa Hanzla, kaj tamle. Oba sta bila odlična, teda ne bi mogel se odločiti za nobenega, za oba. Aha. Ja, to sta oba odlična bila. A ste malo blagoslovili tudi? Ja, to sem pa že prej žegnil, ko sem prišel dol. Ja. tako. Lepo nadaljujte. In smo nadaljevali. Zdaj pa golaž nazaj. Povejte mi, kakšen je? Odlično. A bo tako šta ali bomo? Ampak ne, sedaj najprej moramo narediti nekaj. Ja, tako. Najprej delo, pol pa jedo. Posta bo dobro došli, ja. Takoj. A so kakšne posebne žalbe noter? Ja. Domače. Ja. A ste vsi jih po istem receptu kuhali? Ne, to pa 100% ne. Ne moramo. Uh-huh. Ne moramo kuhati po istem receptu. Kakšno nalogo ste dobili? Če bova jasot. Ja. Vi ste rezali čebulo? Ja, pa ste naša ekipa. Ste se kaj jokali?
smo se dojst časi jokali, tako da je pa že gre normalno skus. Zdaj ste se pa že tudi čebule navadili, ali? Ja. Kar bolaš, že imate za intervju zraven, lepo. Kakšen je? Ja, zdaj še ne vem, upam pa, da je odličen. Katera ekipa ste še? Mi smo Vodriš. Kdo imamo glavno skupino tukaj? A ste že od začetka prihajali sem? Vsa leta smo tukaj. A je kak poseben golaž, ima kaj posebnega? Ne, čist navaden golaž po receptu Ivačiča. Ne bomo izdajali recepta, ampak čist nič ne kompliciramo. Čist navaden. Pa še polento imamo zraven. Pa še polento imamo zraven. Še polento smo naredili, tako da v srčkih, z srčkem, tako da z ljubeznijo hodimo sem. Radi prihajamo, res. Skoraj vse smo zmotili pri pokušini golaža. Kakšen je golaž? Sosedo je zelo dober. Aha, sosedo ga ste poskusili? Seveda, normalno, jaz za svojega tako vem, kak je. Ja, kak je pa vaš? To pa drugi povedli. Aha, kako ste ga pripravljali? O, dober. Ja, tako golaž. Sestavine običajne, ko so. Nič posebnega. Pač dolgo kuhati. Drugač drugega nismo, nič kaj. To je čisto običajno. Brez nekih eksperimentov, čisto. Standardni. A ste od vsega začetka zraven pri tej golažjadi? Ja, od prve. Od prve pa do danes. No. In kako se vam zdi takšno druženje? Super. Pri ekipi turistične kmetije Hanzl pa so imeli določeno, da eni delajo, drugi govorijo. Vi ste za delanje tukaj te ekipi. Aha. Vi pa za govorjenje. Ja, točno tako. Aha, zato ker se v politiki se pravi, pač morate govoriti. Točno tako. To pa malo povete o vašem golažu. Ja, naš golaž, zgodovina našega golaža je prekrasna. Vidi se že oddaleč, da zgleda vrhunsko. Ko ga boste pa dali v usta, boste pa rekli, kaj takega še pa ni bilo. Kdaj? Tako dober je. Tako dober je. Se pravi, letos ste skuhali najboljšega? Ja, za nas. Sej, če ne ga mu sami pojedli, če drugim ne bo všeč. Se ne sekirate. Niti malo. In še pojasnilo o imenu. Pred 50 leti so mi tile prijatelji prinesli tole tablo, ki bote kasneje posneli, kjer piše turistična kmetija Hanzl in se mi obesli na križišče mojega odcepa. In čez nekaj dni se je tam že močno dogajalo, ker en avtobus ni mogel prav obrniti in sem komaj uspel dopovedati, da mi še pravzaprav te turistične kmetije nismo odprli. Naj se vrnejo kasneje, kdaj? Ja, najprej, mogoče danes. Danes bi jih bolj lahko postregli. Potem pa še naša pokušina. Poglej za ta izraz. Užitka. Res je odličen, res je odličen. In smo šli naprej. Tole imamo aromo nedre najboljšega golaža, kar je danes. Aha, in kakšna je ta aroma? Še se je sestavljena ta aroma? Povej, za koprive. Ja, na koncu so koprive nedre. Ja, plevel pa to, to je fajn roba. Aha. Pa neki adidasek je netvržen na koncu, tak fajn aromo da. To pomeni, da je, če je plevel, to je bio golaž. To je bio golaž, to je naravne sestavine. Kakšno se vam zdi to druženje, ta golaž? To je najboljšega ni le. Mladi se dobijo, stari se dobijo, to je fajnje, boljšega ni. No. Mi smo pa skuhali en poseben golaž, ker smo začeli z kotlom, ki smo ga dobili od leta 43. Smo rabili ene pol ure, da smo ga očistili, ampak gola smo pa skuhali tako, ko so ga včasih kuhali med vojno. Je odvisno tudi od posode, ne? Posoda je zelo pomembna. Po dolgih letih, ko ga tu kuhamo, se ni primvalo prav nič. To se pravi, lito železo je pravo. To še vedno funkcionira. Funkcionira in neverjetno. Nismo se utrudili, prav nič. Je pa seveda zanimivo, da rožmarin je pa še tista zadeva, ki je treba pri golažu uporabiti. Ja. Pa mi že 8 let kuhamo. Aha. Po istem receptu. Izgleda, da je bil ta boljši, da je šlo ta prvim zmenkalo. Očitno, očitno, pa če ga 8 let kuhate, pa res morate znati. Ne? Jo, točno tako. Se pravi, ste od začetka tukaj zravna tega? Ja, pobudnik golažjade. A, tako? Ja. Odkot vam je pa kajna ideja, da bi to golažjado tukaj naredili? Ker sem bil predsednik društva, sem rekli, da mu še nekaj z dobro voljo naš vas je končalo, je pa probamo z golažjado. In je to bolj uspešno, ko pa z dobro voljo naš vas. Golaž, kako je uspel? Mislim, da zelo dobro. Vprašanje proti pričakovanju je zelo veliko in so zadovoljni z okusom in
tako vsako leto. A je hodila konkurenca, kaj gledati, kako delati? Je to pa normalno. Vse so prvo skusali, vse tudi mi smo šli njim pomoči gledati. Mal pošpegate, ali ne? Ja, tako, ja. Da. Si to ne draž tega, se sam vse ne znaš. Pogledeš malo konkurenci, kaj oni da, in pa oceniš, a bi dal ali ne bi dal, to je pač pol tvoja stvar. A ste od začetka tu pri kolegijati? Ja, od vsega začetka. In kako se vam zdi? Ja, to je se popestrilo malo življenje v našem kraju. V začetka je sicer bilo bolj trdo, mislim, ni bilo pravega odziva. Zdaj pa mislim, da se vedno bolj prijema in mislim, da bomo v naslednjih letih mali čez celo igrišče že narediti. Aj, super, odlično. In to je dokaz, da je vedno zanimivo tam, kjer je hrana. Tudi v Šmiklavžu. V Slovengradcu so pod okriljem Javnega zavoda za šport, turizem in mladinske dejavnosti Spotur pripravili in izvedli tradicionalno gorsko kolesarjenje okoli Uršlje in po Mislinjski dolini. Letošnja prireditev je privabila blizu 200 kolesarjev, od najmlajših na krajši razdalji okoli Slovengradca pa do izkušenih rekreativcev, ki so se pomerili po strmih obronkih koroške lepotice Uršlje gore. Dogodku je botrovalo sončno vreme, predvsem pa zabeležili niso prav nobene nezgode. Kolesarji so imeli na voljo dve poti. Bolje pripravljeni in utrjeni so se podali na daljšo pot okoli Uršlje gore. Ta jih je vodila izpred slovengraškega hostla mimo sel, kjer jih je čakal prvi vzpon in nato spust do Ivarškega jezera. Pred njimi je bil najtežji del proge, 8-kilometrski klanec do Ravenskih ledin. Sledil je samo še spust preko Razborja v Mislinjsko dolino. Skupaj so na 69-kilometrski preizkušnji premagali skoraj 800 metrov višinske razlike. Veliko kolesarjev se je pomerilo tudi na družinski 22-kilometrski progi, speljani po Mislinjski dolini. Tekmovalcev, zdaj kot vidite, tu za mano je že kar veliko, v predprijavi se jih prijavilo okrog 150, danes približno pričakujemo, da jih bo še enih 50-60, tako da v vsakem primeru bo čez 200 tekmovalcev. Udeležba varjera vsako leto, zdaj lani je bilo malo manj, lani so bili tudi čez drugi pogoji, ni bilo skupinskega štarta zaradi COVID zadeve. Zadovoljni smo seveda, ne vem, kdorkoli pride, pač kakršnokoli je število, važno je, da vsi zvozijo. Ta naša prireditev je ena izmed redkih, ki je res rekreativnega značaja, ne merimo časa, tako da se nobenmo ne mudi, glavno je, da vsi grejo na kolo, da se rekreirajo, da pridejo v krog in da smo pač pol vsi skup veseli v cilju. Župana Tilna Kluglerja na največjo kolesarsko manifestacijo v občini vežejo lepi spomini, saj je pred leti, ko je vodil Slovengraški zavod za šport in turizem, skrbel za nemoteno organizacijo omenjene prireditve. Res je, smo skupaj organizirali, pa lahko rečem, da tudi danes skupaj organiziramo to tradicionalno prireditev 23. za povrstjo je že tu, to pomeni, da res se zelo dobro primla. Tudi udeležba danes potrjuje, da je prireditev res tista osrednja kolesarska prireditev v naši mestni občini. Cirka 200 kolesarjev se je danes prijavilo na eno ali drugo turo, tudi vreme nam je odlično naklonjeno, tako da bo spet en super dogodek, športni dogodek tu v naši mestni občini. Sicer poteka po večjih občinah, tudi ta dolga tura, 49 km dolga, tista krajša pa res po naši mestni občini. Drugače pa ja, lepi spomini ostajajo za nazaj in verjamem, da bodo se pisali tudi v prihodnje. MTB Tura okoli Uršlje je tokrat privabila kolesarje vseh starosti, od starejših najstnikov do sivolasih veteranov. V cilju so bili vsi zmagovalci, saj je bila pot predvsem rekreativnega značaja, kar pa ne pomeni, da nekateri niso dali vse od sebe. Odkot prihajate? Iz Ravno Koroškem. Ja, in verjetno, da niste prvič na tem tekmovanju? Ne, sem že vozil, ko smo vozili gre na Partizanko, bo dam krok z one strani, ko še gorko bil v Slovengradcu. Ja, 51 km, tako da okoli Uršlje, jaz mislim, da bo zanimivo. No. Nas je iz vasi nas prišlo 10 kolesarjev, tako da bomo enako lep, mislim, načrtujemo oziroma želimo si prežeti en prijeten dan na kolesu in v družbi. Je to prvič letos ali je že bilo večkrat? Ne, bo že kar večkrat, mislim, da zdaj tretji zapore, tako da. Malo tradicionalno vratuje vse skupaj. Ta
In kako cenujete to traso, ki vem, da jo poznate? O, v bistvu mi se zdi kar v redu. 50 km tek za tak dogodek je kar pravno. Je v redu, ja. In na katero pot se boš podal? Ta dolgo, okoli Uršlje gore. To je pa že kar velik podvig. Si ti že srednja šola? Ne, osnovno šolo še vodim. In boš šel v hrib, kot se temu reče. Greš pa viš okoli Uršlje, verjetno? Ja, ja. Si se pripravil kondicijsko? Je pa sej drugač treniram atletiko, pa tudi se že kolesarim kar nekaj cajta. Vsak udeleženec je na selju pred mladinskim domom prijel kolesarsko majico, enolončnico in pijačo. Povrhu pa še vstopnico za 3-urno plavanje v nedavno odprtem Aqualasiju. Izžrebali so preko 100 praktičnih nagrad v skupni vrednosti 2000 evrov, srečnega dobitnika pa je čakalo kolo glavnega sponzorja prireditve servisa Gorko iz Šmartna pri Slovenjgradcu. Poskrbljeno je bilo tudi za zabavo ob zvokih ansambla Nejoči pevec. Skratka, bilo je lušno. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Župan občine Ravne na Koroškem, dr. Tomaž Rožen, se je letos po 2 letih lahko z upokojenci srečal na način, kot je to bilo navadi pred korono, na nedeljskem kosilu v šotoru, obogatenim s kulturnim programom in naprej z zabavo in druženjem. Vsi so to zelo pogrešali, za kar je bila dokaz tudi velika udeležba, saj si vsi želijo medsebojnih srečanj, da malce poklepetajo in povedo, kako so preživeli zadnji 2 leti. Ob tem pa so nagradili tudi najbolj uspešne na športnem področju. Na Ravnah je zadnji dogodek ravenskih dnevov srečanje župana Tomaža Rožena z upokojenci. Naravno smo to mi uvedli, bilo je že prej v drugih občinah, ki so pa med tem morda to opustile, ampak to smo uvedli v pač mojem mandatu županovanja, z mislijo, da se poklonimo torej starejši generaciji, upokojencem. V tistem času smo sprožili tudi druge procese, starosti, prijazno mesto, medgeneracijski center in to je nekako se upadalo z vsemi temi našimi aktivnostmi v tistem času. In vsakokratni odziv vam kaže, kako dobra ideja je to bila? Ja, odziv svoje nekoliko niha, malo odvisno od remena, če je dež, je sedaj manj obiskovalcev, danes pa kaže, da bo kar dobro, tako da se je to mogoče malo primilo med ljudmi, danes še neko posebno presenečenje in upam, da se bo imeli dobro. In upokojenci so bili zelo veseli, da so se lahko spet srečali na takšen način. Smo mi veseli in se tudi zahvaljujemo občini županu in pa tudi vsem svetnikom tam, ki pač imajo tako razumevanje do starejših in tistih, ki potrebujejo pomoč. Potrebujemo pomoč. Vidimo pa, vedno se udeleži tega srečanja izjemno veliko upokojencev. Ja, do zdaj smo imeli, lahko rečem, poprečo kar okrog 600. Za letos ne vem, kako bo, mogoče bo celo več, ali težko rečem, ker 2 leti pa tega srečanja ni bilo. Ampak se spominjam zadnjega srečanja samo našega društva upokojencev, je bilo zelo veselo in pa precej udeležba bila kar lepa. In tudi letos je bila lepa udeležba, kar kaže na to, da si takšnega srečanja upokojenci še kako želijo. Na veliko pomeni zaradi tega, ker se lahko družimo, tekmujemo v svojih močeh, kako jih imamo, a ne? In mislim, da je to zelo dobro za naše upokojence.
je zelo prijetno, da smo se tak zbrali lahko v takem številu, pa da od nas časti in to je zelo, zelo pozitivno za njega. Za vas pa tudi, ali? Ja, mislim da, ja, vsekakor. Ali. Ja, meni pomeni veliko, no, jaz sem pač tak tip, rada se družim z upokojence, veliko pomagam upokojencem, delam tudi na šetemo programu, starejše, starejše, pa uživam, ko vidim ta stare, ko pridejo sam, pa uživajo. Meni se dopade, pa lepo mi je, da je to župan to prinaredi, kar ga obrajtamo, obrajtam jaz osebno, meni je v redu župan, upam, da bo ostal naprej še naš župan. Lepo druženje je, super, to je edino, kar še imamo na Koroškem. Malo pridemo skupaj, malo se pogovorimo, poveselimo, muzika bo in tak da je super. A ste pogrešali zdaj v koroni, ko tega ni bilo? Glavo je bilo napostavljeno vse skupaj. Vse smo se čisto popolnoma razdružili. Tako da zdaj pogrešamo en drugega, da se bomo spet dobili. O, zelo veliko. Vsaka družena so odlična. Nama posebno. Starejši smo, več rabimo, več druženja, več ljudi okolo sebe. Uživamo. A ste pogrešali v koroni, ko tega ni bilo? Ja, vedno smo. Jaz sicer medva smo bolj zdrava, pa tudi nismo malo kam jeti. Ali. Tako, če bi pa bo, pa ugrema, štrike otrgama, pa grema. Ampak takrat, če štriko nismo mogli otrgati? Ja, vedno ne, smrva doma biti. Tako je bo to. Veliko mi pomeni. Jaz sem vsako leto račal na ta srečanja. Župan se vedno izkaže kot gostitelj, kot prijatelj vseh. Še to se postreže z kosilom. Mislim pa, da za konc guštanskih dnev je pa sploh, če zdaj le gledate, pa ko te gledali naprej, je ogromno ljudi. To je pripadnost kraju. Radi imamo druženje, radi smo veseli in radi popestrimo županov dan in ravnske dneve. Bili so lepi. Res so bili lepi in tudi zelo uspešni, je povedal direktor Zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti. Ja, res uspeli. Dogajanje je bilo idealno, ponudba je bila raznolika za vsakega, tako da danes še naredimo to županov v nedeljo in gremo malo na počitek. Kako je bilo z obiskom? Sam obisk je bil, lahko rečem, fantastičen. Vse dni od ponedeljka do danes, tudi danes je že nabiral ogromno ljudi, je bilo res idealno. Edino problem smo imeli z Koroškim otroškim festivalom, ampak proti vremenu pač ne moremo. Potem smo ga priselili v šotor in tudi tam je bilo kar lep, lep obisk. Poslušamo zdaj same pohvale, delali smo skupaj, v tem trenutku bi se rad tudi zahvalil vsem, ki so sodelovali zraven. Tako da res iskrena hvala za sodelovanje vsem. Veliko množico upokojencev je nagovorila tudi predsednica Koroškega medgeneracijskega centra in vodja slovengraške enote Koroškega doma starostnikov Marjana Kamnik in jim tudi predstavila informacije v zvezi z gradnjo centra Kora. Mislim, da je prav, da občanom povemo, kako poteka gradnja Kora centra. In kako poteka? To je ena najzahtevnejših gradenj v občini Ravne, finančno in vsebinsko. Gradnja pa poteka po vseh časovnih rokih. Aha, se pravi, tiste izkopanine, pa to ni nič zamaknilo? Ne, ne. Zdaj se nadaljuje že druga faza, torej arheologi so že končali s svojim delom, tako da jaz kot skrbnica prve faze lahko rečem, da tako omenjam, no, bo časovno letos prva faza zaključena in verjamem, da naslednje leto na županovi nedelji se bomo lahko že pogovarjali o zaključku, torej o začetku zaključka gradnje. To pa so za upokojence zelo lepe informacije. Sicer pa je bilo lepo celo srečanje, na katerem so upokojence nagovorili tudi čebelarji, v dar pa so, poleg kosila, dobili še majico in sladoled za desert. Najboljšim športnikom pa so podelili tudi medalje za njihove uspehe. In kako se imajo upokojenci na Ravnah sicer? Smo veseli te pozornosti od občine, pravzaprav je malo razumevanje za vse tiste, ki pač potrebujemo pomoč, pa ne bo do nas upokojencev ali pa do mlajših. Se pravi, dobro vam je. Lahko rečem, če bo zdravje služil, bi bilo drugo vse. Samo leta prodajemo, še šenkamo.
težko bodo zanje našli kupce, a kot vidimo, je tudi jesen življenja lahko lepa, če se na starejše ne pozabi. In na Ravnah se na njih vedno spomnijo, ko jih le ti potrebujejo. Čeprav je turistični teden v Črni na Koroškem že za nami, pa se še vedno radi spomnimo katerega izmed dogodkov, ki so ga tokrat pripravili. Med tiste, ki sodijo v železni repertoar tega tedna, je prav gotovo literarni večer, ki je bil tokrat posvečen predstavitvi pesniške zbirke domačinke Nine Stopar, ki sta ji družbo delala še prav tako domači pesnik Stanko Grl in slovenski pesnik, pisatelj, kritik in še kaj Jurij Hudolin. Ta večer smo lahko spoznali tri zelo različne, a izjemno zanimive avtorje. Koroškega turističnega tedna v Črni na Koroškem si ne moremo predstavljati brez tradicionalnega literarnega večera. Ja, literarni večeri so pravzaprav tradicionalni. Ponavadi so v ponedeljkih, ampak letos je 15. bil ponedeljek in je bil se manj dan. Vseeno smo tega literarnega večera vedno zelo veseli. Vsakokrat dobimo koga. Pač najbolj si želimo, da so to domačini. Letos pa smo povabili tudi pesnika, pisatelja Jurija Hudolina, ki je spremno besedo napisal za pesnico Nino Stopar. Ki je domačinka? Izhaja iz Žerjava, vrnila se je iz Ljubljane, tako da sedaj ustvarja v Žerjavu, ima svoj atelje. Lahko rečem, da občudujem njeno ustvarjanje, tako slikovno kot tudi pesniško, pa ne nazadnje tudi plesno. Stanko Grl itak že prepoznaven pesnik, naš domači. Jurij Hudolin pa mislim, da prepoznaven širše, tudi mednarodno in vesela sem, da smo imeli danes takšne goste. Tudi Nina Stopar, ki se ukvarja s plesom, slikanjem in pesništvom, je bila vesela, da je svoj pesniški prvenec predstavila v domači občini. Pred domačo publiko se je najtežje razgaliti, poezija pa je vedno osebna, ne je izpovedna, torej ja. Poezija, ples, slikanje, kako ste vse to združili v eni osebi? Kaj je bilo najprej? Najprej je bil ples. Potem je bila torej gibanje, potem je bila, po mojem, barva na to beseda. Je katero dominantno? Morda v tem trenutku slikanje, ker je za mano samostojna razstava, vendar se res prepletajo vse te tri zvrsti umetnosti, tako da če ne slikam, potem pesnim in ves čas pa tudi plešem. Poljubi in besede je naslov njenega pesniškega prvenca. So poljubi in so besede, je življenje, so čustva in je potem tudi poezija, ki iz tega nastaja. Pa se zavedamo morda, kakšno moč imajo besede v našem življenju? Sama, na žalost, prepogosto pozabim na težo besed. Se pa kdaj sprašujem tudi o teži misli, ne? Da je že mogoče ne le zapisana beseda, ampak že pomišljena misel lahko dovolj. In da bi morali biti paziti ne le z uporabo jezika, ampak tudi z seveda uporabo naših misli in pa načina razmišljanja. Ali pa vsaj to, da prej pomislimo, preden izrazimo besedo? Se zelo prekleto strinjam z vami, sama sem predvsem temperamentna in včasih štetje niti do 10 ne pomaga in bi bilo bolje, da bi se kdaj ugriznila v jezik, iskreno rečeno. Pa se ne. Besede so seveda osnova za pisanje in literati znajo zelo dobro uporabljati in sestavljati besede v celoto, pesniki v pesmi. Preko 500 pesmi je že napisal Črnjan Stanko Grl, ki je bil ta večer Ninin gost. Njegovi verzi so spisani v rimah. Tako je, ja. Pišem pravzaprav za bolj preproste ljudi in večina mi pravi, da so zelo berljive in jih pač razumejo, pa jaz se pa tudi trudim, da napišem kaj taka, da je za vsakega nekaj. Teme pa iz življenja. Vse od očeta, matere, živali, rastlin, rožic, ki imam zelo rad jih, lesenih hišk, razne reči. Štiri pesniške zbirke je že izdal, peta pa je že napisana.
pravzaprav sem, tako sem že prej povedal, sem obljubil, da ne bom več, ker sem imel z davkarijo kar nekaj problemov. Dobil sem račun 400 evrov kazni, ker sem zamudil, da se nisem prijavil kot avtor. Pa sem šel dol, da sem se fejst razpil po domače. Pa je pomagalo? Je. Mi je rekel, spod, dajte mir, kar eno škatljico dobite, pa tam noter ne meče, pa tako je, sem kar šel. Enih 500 pesmi je nastalo, od tega je skor polovica lovske tematike, da bi eno brošurico z samimi lovskimi pesmimi izdal, ker imam veliko podporo od Lovske zveze Slovenije in bi se jim rad odolžil na nek tak način. Pa z davkarijo zdaj ne bo problema, ker ste že kot avtor. Ja, mislim, da ne, ja. Drugi gost pa je bil vsestranski pesnik, prevajalec in še marsikaj Jurij Hudolin, ki je napisal spremno besedo za knjigo Poljubi in besede. Prvič je bil v Črni v začetku 90-ih let, ko je tam pretekel mali maraton kralja Matjaža in Črna ga je kot človeka, ki veliko časa preživi ob morju, fascinirala. Tokrat pa ga je v Črno pripeljala Nina Stopar svojo pesniško zbirko. Po mojem mnenju je Nina Stopar zanesljivo eno najbolj inventivnih pesniških glasov, ki se je pojavila v zadnjem desetletju na slovenskem. Nina je predvsem en neustrašen avtor, pesnica neke vulkanske strasti, ki jo ima pod nadzorom. Njen bogat izredni zaklad, ki je zelo koloriten, kar je seveda tudi neka simbioza z njo kot slikarko, priča, da se Nina dejansko razvija v en popolnoma samosvoj in neustrašen glas, ki bo, če bo šlo tako naprej in če bo seveda skupnost tudi podprla, ne samo lokalna, postala eno bolj zanimivih in prepoznavnih slovenskih avtorskih glasov. Zdaj, voditeljica vas je nagovorila, da bi povedali kakšno anekdoto, ker jih menda zelo radi pripovedujete oziroma kar stresate iz rokava. Zdaj, ona je tam obstala, vi ste nekaj govorili, ampak anekdote niste povedali. Bi jo nam sedaj kakšno lahko zaupali, morda z kakšnega literarnega dogodka? Vedno sem si želel jesti grumpe in danes me je Nina peljala na grumpe in jaz se nikakor nisem mogel zadržati, ker sem mi tako težko sedli na želodec tukaj in sem vso vodo popil, kot ste videla. Zdaj grem pa še na WC še po malo vode. Ampak so bili grumpi dobri. To se pravi z dobrimi vtisi znova iz Črne. Ja, pa mi je zelo všeč. Z veseljem te se bom večkrat vrnil. Lepo in lep in prijeten je bil tudi tokratni literarni večer, na katerem smo slišali dela teh treh zelo različnih, a izjemno zanimivih avtorjev. Bliža se sobota, 17. septembra, ko bo ob 10. uri v središču Slovengradca zadišalo in završalo, kajti tam se bo kuhalo, pelo in igralo in mestno središče se bo spremenilo v slovengraško gostilno. Čaka vas okusno kulinarično doživetje ob občinskem prazniku Mestne občine Slovengradec. Ob kuhanju se bo na odru odvijal zanimiv kulturni program domačih kulturnih društev, imeli pa bomo kar dva pihalna orkestra, našega domačega in goste iz Nove Gorice, ter seveda ansambel Štirje kovači. In kar je najboljše, med obiskovalce bomo razdelili kar 1000 brezplačnih porcij golaža. Pridružite se nam torej v soboto 17. septembra od 10. ure dalje na glavnem trgu v Slovengradcu in obiščite slovengraško gostilno, kjer boste dobili sobotno kosilo in ne bo potrebno kuhati doma. Se vidimo! Zaposlitvene možnosti za osebe z motnjo v duševnem razvoju je bil naslov tokratne okrogle mize, ki so jo pod okriljem Črnjanskega centra za delo, varstvo in usposabljanje pripravili v Črni na Koroškem. Zanimanje strokovne javnosti je bilo veliko, kot ugotavljajo, pa je tako na zakonodajni kot na sistemski ravni potrebno še veliko razmisleka in konkretnih korakov, da bo tudi v Sloveniji družba znala ravnati z ljudmi, ki so zaradi svoje drugačnosti mnogokrat potisnjeni na sam rob.
Veliko vabljenih strokovnjakov, ki se pri svojem delu vsakodnevno srečujejo z osebami z motnjo v duševnem razvoju, si je enotnih, da naša družba še vedno ne sprejema drugačnih in da te osebe nikakor nimajo enakih potreb kot invalidni ljudje. Gre za povsem različne pristope, hkrati pa so potrebe oseb z motnjo v duševnem razvoju drugačne. Namen okrogle mize je seznanjanje javnosti in izmenjava izkušenj, pravi direktorica SUDV Črna Dalja Pečovnik. Danes je ta posvet namenjen zaposlitvenim možnostim oseb z motnjo v duševnem razvoju. Te teme smo se lotili predvsem zaradi tega, ker želimo nadgraditi program vodenja varstva in zaposlitve oseb z motnjo v duševnem razvoju. To je program, po katerem se trenutno zaposlujejo naši uporabniki in v okviru projekta deinstitucionalizacije, ki teče intenzivno v našem centru, želimo nadgraditi predvsem ta način dela. Mi se že sedaj vsa leta našega delovanja izjemno veliko ukvarjamo z zaposlitvami naših uporabnikov. Zaposlitve jim nudimo in organiziramo v okviru delavnic pod posebnimi pogoji. Prav tako pa v okviru integrativnih zaposlitev je pa predvsem bistvo današnjega posveta tudi to, da nekako prevetrimo to zakonodajo, proučimo možnosti, da predvsem v smeri, da bi naši uporabniki imeli še večjo možnost socialnega vključevanja, kajti delavnice pod posebnimi pogoji pač nekako nudijo to zaokroženo socialno mrežo med uporabniki, ki so vodene ze strani naših delovnih inštruktorjev in strokovnih delavcev. Se pa kaže zelo dobri učinki in rezultati pri uporabnikih, ki pa dejansko delajo v socialnem okolju, v različnih podjetjih, pri različnih zasebnikih. Nekako se kaže večja socialna mreža, večja vključenost v okolje in pa posledično vsekakor večje zadovoljstvo uporabnikov, ki delajo v teh okoljih. Projekt deinstitucionalizacije je v teku in hkrati tudi prvi korak, s katerim bodo poskušali integrirati ljudi z motnjo v duševnem razvoju v širše okolje in s tem morda spodbudili tudi delovno okolje, da sprejme čim več takih oseb medse. Črna na Koroškem je eden od v bistvu prvih pilotnih projektov, ki jih izvajamo na področju deinstitucionalizacije oziroma preobrazbe zavodov. Sporedno teče še preobrazba zavoda Dom na Krasu, kjer gre za podobno zadevo. Zdaj pač naše mnenje je, da seveda ključni element je to, da se uporabnike vključi v družbo kot enakopravne člane, da se jim zagotovi oblik, vsaj do določene mere neodvisnost, ki je sedaj kot prebivalci zavoda večje institucije nimajo, torej da ob pač seveda individualni podpori, da si lahko sami izberejo, torej kako želijo živeti, kdaj želijo jesti, kdaj spati, a ne. Tako da v sklopu teh projektov se vzpostavljajo stanovanske skupine, prav tako smo v lanskem letu na ministrstvu pripravili javni razpis za vzpostavitev stanovanskih skupin za odrasle osebe mlajše od 65 let. V okviru tega razpisa se je tudi CUDV Črna so se prijavili, mislim, da so bili izbrani za 5 projektov, ker bodo, tako da bodo še dodatno lahko uporabnike preselili v skupnost. Doktorica Katja Vadnal je dolga leta v zvezi sožitja orala tudi zakonodajno plat vključevanja teh oseb v družbo. Pravi, da smo Slovenci še vedno močno za razvitim svetom tudi na področju primerno urejene zakonodaje. Prav tako ni narejenih študij, ki bi natančno opredeljevale, kako se delodajalci in ljudje z motnjo v duševnem razvoju znajdejo v delovnem okolju. V bistvu je to odvisno tudi od ekonomske konjunkture. Kadar je konjunktura, se prostor za zaposlovanje širi, kadar je recesija in zdaj smo spet na pragu recesije, se prostor oži. Vendar se to da pravzaprav preseči s tem, da se spremeni izobraževanje in usposabljanje teh ljudi, da se pravzaprav njihove kompetence začnejo graditi
po 15. letu, ne šele po 18. letu, kot je zdaj. Ne, in takile posveti, kot jih organizira Zavod v Črni, kot pred 4 leti smo tudi na to temo govorili, so pomemben prispevek k oblikovanju ustrezne zakonodaje na področju urejanja trga dela. Kar se pa tiče socialnega varstva, je pa zakon o socialnem vključevanju invalidov prinesel tako imenovano varno fleksibilnost. To se pravi, oseba se lahko zaposli in se vrne v status invalida. To je zelo pomembno, ker prej to ni bilo mogoče. Ogromno dela je torej še pred vsemi, ki urejajo vse potrebno, da bo tudi življenje oseb z motnjo v duševnem razvoju vsaj približno primerljivo z vso ostalo populacijo. Župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler je pripravil novinarsko konferenco, na kateri je skupaj s sodelavkami in sodelavci predstavil aktivnosti občine, posebej pa so izpostavili, ker je pričetek novega šolskega leta, naložbe na področju vzgoje in izobraževanja. V osnovnih šolah je še ravno dovolj prostora, za najmlajše pa bodo morali zgraditi nov vrtec, ki bo v Pamečah. Seveda pa je še kako aktualno poslovanje nove pridobitve bazenskega kompleksa, ki je v dobrem mesecu in pol delovanja prisegel vsa pričakovanja. Ob začetku mandata župana Tilna Kluglerja so, kot je dejal, naredili analizo vseh objektov vzgoje in izobraževanja v občini, da so dobili informacije, kje in kakšna vlaganja so potrebna. In povsod je bilo potrebno nekaj investirati, nekje več, drugje malce manj. V letošnjem letu smo pričeli z dvema zelo pomembnima investicijama in sicer gre kar za dva prizidka k dvema osnovnima šolama, se pravi osnovna šola Podgorje in tretja osnovna šola, hkrati tudi rekonstrukcija obeh dveh teh šol. Zelo pomembna je tudi investicija v obnovo strehe na osnovni šoli v Šmartnem. Zelo pomembna je tudi investicija v dvigalo na drugi osnovni šoli, to pomeni, da bo tudi druga osnovna šola, ki nujno potrebuje to vrstno investicijo, postala tudi prijazna za gibalno ovirane otroke na tej osnovni šoli in pa kar nekih manjših drugih investicij, kot je obnova knjižnice v podružnični osnovni šoli v Pamečah, obnova igrišč, atrijev, osnovnih šol in skupaj, ko potegnemo kolaž teh sredstev v proračunu, je v letošnjem letu tudi kar rekorden. Se pa ukvarjajo, kot reče župan Klugler, s sladkimi skrbmi, ker jim zmanjkuje prostora v vrtcih, kar kaže, da je v mestni občini Slovenj Gradec vedno več otrok. Tu smo, bom rekel, prostorsko zelo omejeni in imamo kar težave pri odpiranju novih oddelkov tekom leta. Se pravi, s 1. septembrom, ko se pač pričenja novo šolsko leto, še imamo prostore, kamor lahko te predšolske otroke namestimo. Težava pa se začne pojavljati decembra, januarja, ko določene skupine otrok izpolnijo pogoj za vpis v to vzgojno-varstveno izobraževanje. In takrat smo bili že v lanskem letu prisiljeni en oddelek organizirati v osnovni šoli. Zato bodo v Pamečah zgradili nov 10-oddelčni vrtec. Zagotovljeni so že vsi ostali pogoji, se pravi, imamo odkupljeno zadostno velikost zemljišča. Idejni projekt je zaključen, delamo naprej na projektni dokumentaciji in ena od prioritet verjetno v naslednjem letu bo tudi gradnja vrtca, se pravi, v Pamečah, s tem pa bomo zagotovili zadostno število oddelkov, ki jih trenutno potrebujemo, da lahko nadomestimo vse otroke. Seveda se tu pojavlja to vrstno število otrok tudi zaradi investicij v nova stanovanja, v nove bloke in jaz pravim, da nam to povzroča neke sladke skrbi in verjamem, da bomo tudi te sladke skrbi v prihodnje uspešno sanirali. In v Slovenj Gradcu se še bo gradilo. Pri ZIP-u bo nastala nova soseska 80 stanovanj in novega trgovskega centra. Ker je poletna sezona za nami, pa so na novinarski konferenci predstavili tudi dosedanje poslovanje bazenskega kompleksa.
Lahko rečemo, da smo od 7.7. pa do konca meseca, se pravi julija, pogledali tudi analizo poslovanja, ugotovili, da je bil obisk odličen. Lahko rečem, za ta prvi mesec cirka 6000 kopalcev, kar je bilo nekje povprečje za celotno kopalno sezono v preteklih letih na, bom rekel, starem bazenu. To pomeni, da smo ga tako domačini kot tudi turisti, gostje in pa občani drugih sosednjih občin res prejeli za svojega in jaz se prav veselim jeseni, ko mu lahko našim občanom in vsem obiskovalcem ponudili tudi notranji bazenski kompleks, ki ga do sedaj Slovengradec ni imel. Poleg tega pa ponudili še dodatne vsebine, predvsem na zdravstvenem področju in pa raznorazne druge vsebine, zabavne, plavalne tečaje, se pravi za vse generacije neki v tem zimskem času odprli tudi sauna center, se pravi ta wellness center 19.9. ravno za občinski praznik in jaz se prav veselim, zagotovo pa se še bolj veselijo te pridobitve naše občanke in občani. 23. septembra pa bodo namenu predali park urbanih športov. Veliko bo različnih dogodkov ta mesec v Slovengradcu, ki praznuje svoj občinski praznik. Med drugim bo v soboto 17. septembra od 10. ure dalje znova zaživela slovengraška gostilna, na kateri se bo kuhalo in jedlo in tudi igralo, saj pridajo štirje kovači in kar dva pihalna orkestra, naš domači ter gostje iz Nove Gorice. Skratka, zelo bo zabavno in pestro, kot bo pestra tudi celotna jesen, saj imamo najprej predsedniške, nato pa še lokalne volitve. In vprašanje za župana Kluglerja, bo znova kandidiral? Ravno danes se pričenjajo tudi uradni volilni postopki, roki za lokalne volitve in ravno danes sporočam javnosti, da sem se odločil kandidirati za župana tudi v naslednjem mandatnem obdobju. Jaz mislim, da smo v teh štirih letih pokazali, da znamo in da zmoremo in da je ob meni odlična ekipa, ki smo po pogovoru si nekako zadali, da vsi vidimo razvoj Slovengradca naprej. Imamo še ogromno projektov za dokončati še v tem mandatu, ogromno idej za v prihodnje in seveda nam to predstavlja nek izziv za v prihodnje, seveda občanki in občani, pa se bodo na lokalnih volitvah 20. novembra odločili, ali smo v teh štirih letih pokazali dovolj in nam bodo zaupali še en mandat naprej. Lahko pa rečem, da smo, kar se tiče samih financ in pa proračuna, naredili ogromen preskok tudi, mislim, da v samih investicijah in pa ohranili tudi sofinanciranje in pa vse dejavnosti na družbenih področjih, da zaradi investicij in vsega tega ni kdorkoli utrpel kakršnekoli znižanja sredstev za delovanje in kar je še najbolj pomembno, proračun iz nekje poprečnih 18 milijonov v naše mestne občine danes dvignili na kar 44 milijonov evrov. Pred volitvami pa je še praznovanje in vabijo vse, da se dogodkov, ki jih bo res veliko, udeležite v kar največjem številu. V Slovengradcu so na 35. redni seji mestnega sveta potrdili spremembe pravilnika o denarnih socialnih pomočeh, odkoder so izuzeli sredstva za letovanje, ker zanje ni bilo povpraševanja. Potrdili so tudi stanovanjski program za obdobje leta 2022 do 2027, ki vsebuje natančno analizo stanja na tem področju v občini in strategijo za prihodnost ter sklep o določitvi graščine Rotenturn kot javne infrastrukture na področju kulture, kar bo koristno pri kandidiranju za tovrstne razpise. Izvedeli pa smo tudi, kdo so letošnji občinski nagrajenci. Plakete prejmejo Društvo kmetic Mislinske doline, Društvo tabornikov Rot Severni kurir Slovengradec in Koroški odbor Društva hospic. Nagrado Mestne občine Slovengradec pa bo letos prejelo prostovoljno gasilsko društvo Slovengradec, ki prav v teh dneh praznuje 150 let delovanja. Vrunčeve plakete pa bodo prejele Milena Keber, Damjana Kotnik in Bernarda Zlodej, Vrunčeva nagrada pa bo šla v roke Aljoše Lavrinška, ravnatelja osnovne šole Podgorje.
Razmišljaš o gradnji, prenovi doma? Kako prihraniti pri energiji, pridelati lastno hrano, slediti trendom digitalizacije in hkrati nakupovati po sejemskih cenah? Odgovori so na MOSU 14. do 18. september. Celjski sejem. Pred nami je 54. mednarodni sejem obrti in podjetništva, ki se bo v Celju odvijal med 14. in 18. septembrom. Dolgoletna tradicija in trajnostna vizija ga najbolj determinirata, sicer pa se bo na njem predstavilo okoli 600 direktnih razstavljavcev iz 10 držav, če pa dodamo še zastopana podjetja oziroma blagovne znamke, ki se bodo predstavile, pa bo razstavljavcev blizu 1000. Glavni vsebinski poudarek letošnjega MOSA bo na samooskrbi, tako prehrambeni kot seveda energetski. Na celjskem sejmu potekajo še zadnja opravila pred sredino otvoritvijo 54. mednarodnega obrtno-podjetniškega sejma. Letošnja glavna tema MOSA bo samooskrba na področju prehrane, potem na področju energetike, kar je še posebej aktualno v teh časih, in pa tudi na področju celotnega gospodarstva, ker vemo, da v zadnjem času je nekako prihajal odmik od globalizacije, države se ponovno trudijo in predvsem Evropa, da bi čim več stvari zagotovili sami, da nismo toliko odvisni od uvoza iz daljnih držav. Letos se bo predstavilo okrog 600 razstavljavcev. To so direktno prisotni, skupaj z zastopanimi podjetji okrog 1000 iz preko 20 držav. MOS je ponovno razdeljen na 5 področji, to je MOS dom, potem MOS tehnika, energetika, MOS prehrana in turizem, poslovni del MOS-a in pa MOS plus, kjer je še zmeraj možno kaj kupiti in odnesti domov. Pobudnica tega sejma je bila Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije in prav v tokratni situaciji se še posebej kaže velika potreba po tovrstnem sejmu. Obrtno-podjetniška zbornica je tista, ki bo vedno poskušala pomagati obrtnikom in podjetnikom na njihovi poslovni poti in na takšnem dogodku, kot je mednarodni obrtni sejem, je vsekakor priložnost, ko se srečamo, najdemo številne rešitve, da se pogovorimo o težavah, skratka ta direktni, neposredni stik in druženje to omogočata. Zagotovo se s trenutnimi, bi rekel, izzivi, ki jih povzroča ta energetska kriza, soočamo tudi s pomankanjem kadrov že kar nekaj časa. To sicer ni samo naš slovenski problem, ampak nasplošno, ne, v regiji, v Evropi in prav tej tematiki bomo posvetili posebno pozornost. Za to tematiko vsako leto poskrbijo z ulico obrti. Da. Kajti obiskovalci, ne samo mladi, tudi njihovi starši, so tisti, ki jih nameravamo torej vključiti in jim promovirati te naše poklice, ki so deficitarni, ki čutijo še posebno kadrovsko stisko, da jim te poklice predstavimo, da jim povrnemo ugled, da jim predstavimo, da so to lahko lepi poklici, ne samo lepi, lahko so tudi dobro plačani, dobro nagrajeni in vsekakor je to ta priložnost, ki jo v ulici obrti nameravamo izkoristiti, prav tako bo osrednja točka te ulice vajeniška pisarna, kjer bomo staršem in dijakom predstavili, zakaj je zelo modra odločitev vključiti se v vajeniški sistem in pa seveda, bi rekel, to tekmovanje, ki ga organizira Center za poklicno izobraževanje skupaj z našimi sekcijami, ki bo neko dodatno težo prineslo tej ulici obrti letos. Na državnem tekmovanju mladih strokovnjakov v poklicnih spretnostih Slovenija Skills se bodo tekmovalci med seboj pomerili v kar 11 poklicih. To tekmovanje je sicer že 7. v Sloveniji, a prvič na celjskem sejmu. Ravno iz tega razloga, da bi malo bolj aktivno povezali našo aktivnost z delodajalci, z gospodarstvom, ker tekmovanje predstavlja ravno to povezovanje izobraževanja delodajalcev in pa seveda mladih, ki bojo naša prihodnost in dejansko bojo skrbeli za razvoj našega gospodarstva.
11 poklici bodo tekmovali. Tako je, tekmujejo v 11 poklicih in sicer v cvetličarstvu, aranžerstvu, mehatroniki, informacijsko-komunikacijski tehnologiji, frizerstvu, kuharstvu, strežbi, slikopleskarstvu, kamnoseštvu in pa pohištvenem in stavbnem mezarstvu. V ravno v teh dveh panogah pa tudi sodeluje zelo uspešno šolski center Sloven Gradec, ki smo ga zelo veseli, ker vsakokrat prevzame ključno vlogo pri organizaciji tekmovanja v tej panogi. Že nekaj let se v času celjskega MOS-a tja preseli tudi Ministrstvo za gospodarstvo. V času, ko stojimo pred velikimi spremembami za svetovno gospodarstvo, vidimo mednarodni obrtni sejem, daleč največji gospodarski dogodek v Sloveniji, kot odlično platformo za to, da se slovenska obrt, podjetništvo, gospodarstvo poveže, zato ker bomo velike spremembe pred nami izkoristili kot priložnost za močnejše gospodarstvo, inovativnejše gospodarstvo, zeleno, digitalno gospodarstvo in ne nazadnje tudi vključujoče in etično gospodarstvo le, če si bomo znali pri tem pomagati. In se medsebojno dopolnjevati. Kava z ministrom, kaj to pomeni? To pomeni dosegljivost, dostopnost ministra Matjaža Hana za vse tiste, ki želijo z njim spregovoriti, pridobiti informacije, mu predstaviti svoje ideje. Matjaž Han je izjemno dostopen človek in to njegovo težnjo po povezovanju gospodarstva, obrti in podjetništva želimo na ta način pokazati tudi na celjskem sejmu. Organizatorji pa bodo v skladu z zavedanjem pomena trajnostnega razvoja in ker je 54. MOS glasnik samooskrbe, ki spodbuja tudi zeleno alternativo, vsakega, ki se bo tja pripeljal s kolesom, nagradili s cenejšo 6-evrsko vstopnico. Sicer pa je vstopnina 9 evrov, če pa vstopnico kupite vnaprej, pa vas stane le 7 evrov. Če pa v predprodaji kupite 2 vstopnici, pa jo dobite za ceno ene. Skratka, med 14. in 18. septembrom si čas rezervirajte za obisk Mednarodnega obrtno-podjetniškega sejma v Celju. Pred zaključkom jubilejne 10. sezone bo odprta kuhna s svojo pisano karavano najboljših slovenskih obedovalnic obiskala tudi Sloven Gradec. In sicer v soboto, 10. septembra, ko se bomo kulinarično razvajali v središču mesta, kjer bo odprta kuhna pričela jesensko turnejo po slovenskih mestih. Na 20. stojnicah boste med 11. in 21. uro našli pestro ponudbo odličnih jedi, vaš štedilnik pa bo lahko ostal hladen. Na mestni občini Velenje pa so pripravili novinarsko konferenco, na kateri so najprej predstavili program ob občinskem prazniku, ki ga praznujejo v kratkem, in nekaj aktualnih projektov, ki so v teku. Dotaknili pa so se tudi posledic napovedanega uvoza premoga za premostitev energetskih izzivov v zimskem času. Seveda pa niso pozabili na Piko Nogavičko, ki bo za nekaj dni prevzela vodenje te občine. Na to pa smo se vsi skupaj podali na promenado okusov in džin festival. V Velenju se pripravljajo na praznovanje občinskega praznika, ki ga praznujejo 20. septembra in ga bodo obeležili številnimi dogodki. Se veselim vseh dogodkov, čeprav vem, da bo naporno, ampak vedno znova je lepo biti med našimi meščankami in meščani in skupaj seveda prosloviti ta praznik, bodi si na različnih sprejemih, ki jih organiziramo, bodi si na Piki Nogavički ali pa seveda ob raznih koncertih ali pa slavnostnih dogodkih, ki jih bomo obeležili. Eden izmed pomembnih dogodkov bo tudi mednarodna konferenca o preobrazbi sistemov daljinskega ogrevanja. Izzivi Velenja so zelo veliki. Jaz mislim, da je Velenje pravzaprav tista mestna občina Velenje, ki je v naslednjih 10 letih pred največjimi izzivi. Prav je, da se tega zavedamo in prav je seveda, da vedno znova poskušamo tudi iskati ustrezne sogovornike, ki nam na nek način pomagajo priti do tistih najbolj optimalnih rešitev. Mednarodna konferenca bo zelo barvita z različnimi mednarodnimi sogovorniki, ki imajo takšne ali drugačne izkušnje na področju
lahko rečemo, zelene preobrazbe delinskih ogrevanj in po tej konferenci bomo morali tudi na nivoju lokalne skupnosti pa skupaj z državo seveda začrtati potem to dokončno smer, po kateri gre tudi zelena preobrazba delinskega ogrevanja Šaleške doline, tako da verjamem, da bomo kar nekaj spoznanj in veden še dobili na tej konferenci in potem seveda se odločili, kako naprej. In kako gledajo na predlog za uvoz premoga, o čemer z njimi do sedaj še ni nihče stopil v kontakt? Skrbi me, da želijo zaobiti lokalno skupnost in v luči tega sem tudi apeliral tako direktorje posameznih energetskih družb, kot tudi v tem tednu še ministra za infrastrukturo in predsednika vlade, da lokalno skupnost vključijo v razpravo na temo uvoza premoga. Kajti, če nekdo pride v nek bivanski prostor Velenčank in Velenčanov in želi tukaj seveda škodovati svojim delovanjem našemu okolju, našemu življenju, potem je prav, da smo Velenčanke in Velenčani v tem seznanjeni, da imamo ta vedenje in po drugi strani seveda, da s tem tudi soglašamo. Dermol je poudaril, da so bili vedno stabilen in pomemben vir električne energije. Mi se zavedamo, da smo pred velikimi in zahtevnimi izzivi tudi to zimo, ampak če želijo seveda imeti čim bolj stabilen vir, tudi s potencialno uvoženim premogom, potem je najmanj, kar morajo storiti, da nas vključijo v vse, v svojo razpravo, kajti sam imam zelo jasen sklep sveta, ki nasprotuje uvozu tujega premoga in mimo tega sklepa osebno seveda ne morem. Po drugi strani pa sem tudi tisti, ki na nek način branim javni interes Velenčank in Velenčanov in sem dolžan seveda na te stvari tudi opozarjati. Dermol je še dejal, da dvigovanj cen letošnjo ogrevalno sezono ne bo. Tisto, kar je v naši moči, bomo seveda storili vse, da blažimo socialne stiske, tudi zaradi tega smo pripravili to brošuro, ki na nek način Velenčankam in Velenčanom tudi govori, kakšne lahko rečemo podpore lahko koristijo v mestni občini Velenje. Je pa predvsem tukaj na nek način zagotovilo, da bomo preprečevali morebiten dvig na tistih storitvah, na katere imamo vpliv, torej na vodo, na oskrbo z vodo, na oskrbo s toplotno energijo. Tukaj v tej zimi ne smemo in tudi ne bomo pristali na to, da bi seveda ta bremena prenašali na končne odjemalce. Del novinarske konference pa je bil seveda namenjen tudi 33. Pikinemu festivalu, ki se pričenja 10. septembra. Letošnji festival pravzaprav ne bo še tak, kot smo jih bili vajeni pred korono, vseeno pa bo lepo razgibal mesto in veseli smo, da po 2 letih ponovno gostimo šolske skupine z vse Slovenije, torej spet prihajajo organizirane skupine, ki bodo zapomnili 3 naše dneve. Sicer pa osrednja tema narobe svet, pri Piki je vse narobe, nosi narobe nogavičke, spi z nogami na vzglavniku in nam se zdi, da včasih to, kar otroci naredijo narobe, pa v naših očeh narobe ni tako zelo narobe in da se moramo včasih tudi kaj naučiti od tega, da lahko stvari pogledamo nekoliko drugače. Sicer pa smo tudi letos humanitarni, pripravili smo kar nekaj razpisov, veseli smo, da se Pika spet vrača v svojem blišču na to prizorišče in vesela sem, ko slišim, da jo vsi zelo, zelo čakajo. Torej, osrednje prizorišče pa bo letos Titov trg, Rdeča dvorana, mestno igrišče, prvič se selimo tudi k parku pred gimnazijo, uvajamo nekaj novosti in verjamem, da bo to še en tak razigran festival. Sicer pa samo na kratko v številkah, 12 prizorišč, 6 odrov, skoraj 100 ustvarjalnih kotičkov in verjamemo, da na tisoče nasmejanih obrazov. Pikin festival je največji otroški festival v Sloveniji. Njegova letošnja ambasadorka pa je Janja Garnbret. Novinarska konferenca se je zaključila v prijetnem vzdušju na promenadi okusov, ki je središče Velenja spremenila v en sam mehurček prijetnih vonjav in okusov. To je za danes tudi vse. Lepo vas vabim k ogledu koroških dogodkov znova prihodnji teden ob isti uri na istem kanalu.